V glavnem, zdaj sem ugotovil, da je moj najboljši komad Dobro jutro. Dobro jutro je rumba stil, tako da zvrst je zelo eksotična, romantična, poletna, čeprav vam je Dobro jutro vidim najbolj všeč. Potem pa, ko pa volk pride, ko pa punce bere volku zgodbice, jo lisička objame, Elvis gre mimo hiše, tam en kup swingerjev gostiln, ko swingajo, se hihitajo, ne vejo, kako bi pristopili do osebe, malo izigravajo. Pač, pol pride pa župnik, ne, a veste, pa pride pa župnik pa zmolne Elvisa, ko je, zdaj bi pa lahko že malo s kitaro pršel, ne, Elvis. Ja. Zasavci ga dobro poznajo, ja. Drug še bolj. V glavnem, punca mojega najboljšega prijatelja je pa pri volki. Volk sit, koza cela.